Smo na Cerkniškem jezeru. Sabo imamo uganke, malo tukaj, malo v knjigi. In začnemo kar z jezerskimi. Recimo, kaj je tole. V blatni mlaki se namaka, zdaj poskoči, zdaj zakvaka. Kaj pa to? Leti, leti živalica? Telesce kot žigalica leti čez potok, barje in vmes lovi komarje. Ptica dolgokljuna, ptica črno-bela, spet iz toplih krajev k nam je priletela. Zdaj pri mlaki vsak dan žabico pokosi, stara mama pravi, da otroke nosi. Brez piščalke tenko piska. Raje vidim, da ga ni. A če pride in ne piči, joj, kako potem srbiti.